Tisto, kar nas uči tale vladna oziroma politična kriza zdaj, je nekaj, kar pa nismo tako eksplicitno napisali v tem dokumentu, pa je pravzaprav samo še en kamenček v mozaiku tega, kar v Sloveniji ne deluje. In to je, da tudi političen sistem ne deluje oziroma deluje počasi. Zelo podobno, kot smo priča umiranjem podjetij, ki lahko trajajo mesece, ki trajajo leta, ki lahko trajajo celo desetletja, podobno kot se pravica na sodiščih vleče dolgo, dolgo, dolgo časa, podoben problem imamo v politiki. Politika se tudi ne more odločati, ni sposobna odločitev, ni bila sposobna se hitro odločati o mnogih stvareh, ni se sposobna hitro odločiti ta vladajoča koalicija, ki ima večino v parlamentu, zato ker je govoril Grega, da bi se spravila k predčasnim volitvam, svet se pa medtem vrti naprej. Svet se pa medtem vrti naprej zelo hitro in ne čaka tistih, ki se niso sposobni hitro zmeniti. In tukaj vidim pravzaprav glavni problem, tukaj vidim enega glavnih razlogov za to, da smo poskušali kot državljani nekaj narediti s pomočjo svojih sodržavljanov, s pomočjo teh podpisov, zato, da bi bila politika v Sloveniji sposobna se kakšno stvar odločiti hitreje.